Drago mi je, da se... Vesel sem, da se ponovno vidimo. Prišli smo torej do 6. predavanja in ostalo nam je samo še eno. Že na začetku sem vam povedal, da je 7. predavanje najvažnejše, ker bo povzetek celotnega cikla. Zato upam, da ga ne boste izpustili. Na današnjem predavanju bomo govorili o dizajnu človeških čutil. In če je kje več kot očiten dizajn pri živih biti, so to čutila. Še Darwin je imel probleme s pojasnitvijo očesa. V njegovem času namreč ni bilo niti videokamer, niti fotoaparatov. Njegov problem pa je bil, ker se kompleksnost očesa vidi že na zunaj. Ponavljam še enkrat. Njegov problem pa je bil, ker se kompleksnost očesa vidi že na zunaj, pojasniti nastanek očesa po poti naravnega izbora, kot si je to predstavljal v svoji evolucijski teoriji. O tem je pogosto razpravljal s svojimi znanci v pismih in vse do konca življenja ni dal odgovora na vprašanje o nastanku očesa. V tem času je znanost odkrila veliko število različnih vrst očes pri raznih živalih. Zato so na osnovi kompleksne zgradbe očesa skušali ustvariti zaporedje od najpreprostejših do najbolj sestavljenih oblik oči, vse do človeških. Na tak način so skušali pojasniti izvor oziroma nastanek očesa s postopnim evolucijskim procesom. Edini problem teh v zaporedju nanizanih očes, od najbolj preprostih do najbolj sestavljenih je, da se ne nahajajo na evolucijskem oziroma razvojnem deblu, ampak so popolnoma izolirana, tako da morajo evolucionisti priznati, da je oko nastalo vsaj 50-krat popolnoma samostojno. Razvoj se ne da uvrstiti v neko zaporedje, saj če se spomnite predavanja o nastanku glave, so dobili vretenčari oči od nikoder. Torej, prvi sosedje vretenčarjev na evolucijskem deblu sploh nimajo ne oči ne glave. Kompleksnost čutil, sploh če razmislite o dejstvu, da vidimo v barvah, da lahko zaznavamo različne zvoke, da lahko vohamo različne vonjave, samo zastavlja vprašanje, kako vse to deluje. Človek si sam zastavlja vprašanje, kako je možno, da vidim, na kakšen način možgani prepoznavajo informacije, ki prihajajo iz očesa. Evolucija in evolucionizem z lahkoto prehajata čez ta vprašanja, izhajajoč iz nekakšne populacijske genetike na osnovi frekvence genov in alelov, ne da bi pojasnila izvor kompleksnih struktur. Slednje ostajajo eden največjih problemov evolucijske teorije, saj sodijo čutila med najbolj kompleksne strukture. Po drugi strani pa lahko kompleksnost čutil z lahkoto pojasnimo z dizajnom in logično je, da so stvaritev dizajna. Na teh predavanjih izražam svoja lastna stališča in ne zastopam evolucijske znanosti, ki prevladuje na univerzi, kjer sem zaposlen. Že na samem začetku imam za vas eno vprašanje. Koliko čutil ima človek? Nekateri pravijo 6, drugi 5. Tista dekleta tam so najbližji odgovoru. Imamo 5 glavnih čutil, za katere vsi ljudje običajno vedo. To so tip, okus, voh, sluh in vid. Imamo pa še 6. čut ravnotežja, ki je povezan s čutom sluha, ni pa isti. Aparat je povezan, ni pa isti. Obstajal je nek časopis v naših krajih, ki se je imenoval 6. čut. Posvečal pa se je parapsihologiji, torej za primere percepcije, za katere ne vemo, katero čutilo bi naj bilo zanje odgovorno. Vendar jaz ne govorim o tem. Sodobna uradna znanost, s tem ne mislim na evolucionizem, ampak na znanstvenike, ki se ukvarjajo s funkcionalno znanostjo, ampak merijo in preštevajo parametre,
je ugotovila, da imamo med 9 in 21 čutil. To je kot pri Radovanu tretjem, od 10 do 160, sam sem jih preštel. Med 9 in 21 je ogromna razlika, odvisno, kako računamo. Ampak naj omenim, da ne poznamo vsakega od teh čutil, naj pa omenim samo nekatere od teh čutil, ki jih ljudje sočasno poznajo in ne poznajo. Ste bili kdaj lačni? Občutili ste lakoto, torej gre za neke vrste čutila. V našem telesu imamo receptorje, ki javljajo možganom, da je nivo glukoze v krvi nizek in trebuh prazen. Zato smo lačni in moramo jesti. Ste bili kdaj žejni? To so samo nekatera čutila. Ste kdaj občutili mraz? To ni dotik, to je hlad. Ste občutili toploto, bolečino? Tudi to je čutilo. Torej, deklice so bile najbližje odgovoru, ko so dejale 8 različnih čutil. Danes se bomo ukvarjali s 6 osnovnimi čuti, ker zahtevajo kompleksen sistem delovanja. Nekatera druga čutila imajo enostavne receptorje, pogosto samo eno celico, ki je povezana z živčevjem. Med čutili, o katerih bomo danes govorili, je morda tip še najbolj enostaven in z njim bom tudi začel. Teh 5 glavnih čutil in 6 za ravnotežje posedujemo zahvaljujoč izjemno kompliciranemu aparatu. Ne pozabite, da nastaja med razvojem in se stoji iz živih celic. To so složeni aparati, složene mašine, koje so sačinjene od živih čelija. To so torej komplicirane naprave ali stroji, sestavljeni iz živih celic. Ne na začetku spregovorimo o nekaterih čutilih, ki jih ljudje nimamo ali pa jih še nismo odkrili. Mogoče jih je celo imamo in so v domeni tako imenovanega 6. čuta zaznav, ki ga nekateri ljudje imajo, drugi pa ne. Živalski svet je bogat z raznovrstnimi čutili, ki jih človek nima, zato jih bom nekaj samo omenil, kot je na primer pri pticah seljivkah. Da mogu da odrede magnetno polje zemlje, tako da se mogu orientisati tokom leta. Nekatere ptičje vrste imajo čutilo za zaznavanje zemljskega magnetnega polja, tako da se lahko med letom orientirajo glede severa in juga. Zato morajo imeti čutilo z namagnetenimi delci, najpogosteje železo v majhnih namagnetenih delčkih, bodi si v celicah ali poleg njih, ki spreminjajo lego in sporočajo živčnemu sistemu signale kot kompas. Kao da imajo kompas v svojim telima, također i neke ribe, imajo slično čulo, pčela također ima to čulo. Tudi nekatere ribe imajo podobno čutilo, pa tudi čebele. Čebela se lahko orientira na različne načine, med drugim tudi glede na magnetno polje. Poleg teh obstaja v živalskem svetu še dosti drugih čutil, ki jih ljudje nimamo. Vi veste, da netopirji uporabljajo ultrazvok z neke vrste sonarjem, ki lahko zazna položaj in hitrost plena. Ultrazvok, ki ga z našimi ušesi ne moremo zaznavati, spuščajo skozi usta, zvočne vibracije pa se odbijajo od plena in se vračajo v njihova ušesa. In na taj način locirajo plen. Postoji čitav... Tako lahko locirajo plen. Tukaj gre za visokotehnološko vojno, ko ob sončnem zatonu netopiri zletijo na lov v nebo. In tam je cela vrsta žuželk, ki so njihov plen, vendar so opremljena z obrambnim orožjem proti radarski tehnologiji. Naprimer, zakaj so vešče tako debele in kosmate? Zato, ker imajo stealth, tehnologijo prikrivanja, se delno absorbirajo in delno razbijajo ultrazvok, zato jih netopirji ne morejo zaznavati svojim radarjem. To je samo majhen detajl, saj obstajajo še drugi triki, ki jih netopirji uporabljajo na nočnem nebu. Gre za pravi čudež.
Drugi sonar v naravi imajo delfini. Omenil sem že, da gre za inteligentna bitja. Delfini so sesalci in lahko spremljajo potek svoje brejosti, se lahko praktično gledajo skozi svoje telo in vidijo, kako se mladič razvija, kot nosečnica na ultrazvoku. Še posebej zanimive so kače, saj imajo v svojih glavah določene votline, skozi katere zaznavajo toploto v obliki infrardečih žarkov. Na začetku tega cikla sem dejal, da ko sta Adam in Eva odtrgala jabolko z drevesa spoznanja dobrega in zla, sta ugotovila, da sta naga. To pa zato, ker je njihova energija ali aura oziroma svetloba prešla na nižjo energijsko raven. Zato sta se sama sebi zdela kot naga. Zanimivo pa je, da je Bog dejal, da vzpostavlja sovražnost med žensko in kačo, ki imajo verjetno od tistega časa čutilo za infrardeče žarke. Ni namreč veliko živali, ki bi lahko zaznavali toploto, niti sesalcev, kača pa lahko. Od tistega trenutka, ko je kača preoblikovana tako, da se premika po svojem trebuhu, je očitno dobila tudi možnost zaznavanja človeka v temi, torej tudi brez svetlobe. Obstajajo tudi drugi sistemi čutil. Morski psi imajo v svojem nosnem delu čutilo, ki lahko zazna električno polje. Namreč, ko srce utripa, sproža električne impulze. Zato tisti nesrečneži, ki so žrtve potopitve ladje na morju in pričnejo plavati, jih lahko morski psi zaznajo zaradi srčnega utripanja. Enako zaznavajo utripanje srca katerega koli plena, ribe, na primer, zato lahko na ta način pogosto lovijo tudi po noči, ko ne vidijo. Obstajajo pa še druga čutila, za katera še zmeraj ne vemo, kako delujejo. Nekatere vrste ptičev, še posebej manjše, kot so ščinkavci, letijo v velikih jatah, kjer se vedejo, kot bi bilo vse jato inteligentno, kot da je živo. Struktura, kot da je jedan organizem, na neki način ptice govore. Tukaj je jata ptic, ki se vede kot enovit živ organizem. Ptiči na nek način sporočajo drug drugemu svoj položaj in na nek način vse to jato ptiče v staroj deluje na podlagi nekega čutila, ki ga ne razumemo. Slednje jim omogoča sinhronizacijo leta celotnega jata, kot da bi bil enovit organizem. To so torej samo nekateri primeri čutil, ki obstajajo v živem svetu. Stvarnik, dizajner, se ni ustavil samo pri človeku, ampak je vso živo naravo vnesel različna čutila različnim živim bitjem, ki imajo različne potrebe. Poglejmo si torej teh šest osnovnih čutil, ki jih premore človek, in pričnimo s čutilom za tip. Najbolj izrazito je na blazinicah naših prstov, zato ker imamo v koži tip pala. Že večkrat sem v tem ciklu predavanj spregovoril o nastajanju in delovanju kože. Tukaj imamo majhen presek kože z nekaj vrstami tipal ali senzorjev za dotik. Nekateri med njimi reagirajo na blažji dotik, nekateri na močnejši pritisk. Na primer ti globi senzori, ki so zaprti v nekakšni kapsuli in potrebujejo za sprožitev močnejši pritisk. Vsi pa delajo na principu pritiskanja. Kada ostvarite dodir, pritiskate tkivo in taj pritisak se z dotikom pritiskate na kožno tkivo, ker se spremeni v električni signal, ki prehaja skozi živce vse do naših možganov. Med različnimi tipali ali senzorji v naši koži obstajajo tudi takšni za toplo, hladno in bolečino. Vendar jih tukaj ne bomo omenjali, saj govorimo o čutilu za tip.
Zanimivo je torej, da imajo blazinice največjo rezolucijo, saj se tukaj nahaja največje število tipal na majhni površini, tako da slepi ljudje najpogosteje uporabljajo ravno čutilo za tip kot zamenjavo za vid. Zanimivo je, da naše čutilo za tip in struktura kože nasploh. Ste se kdaj vprašali, zakaj imamo na blazinicah gube, ki jih kot odtise uporabljamo za identifikacijo? Pri vsakem človeku je prstni odtis drugačen. Vzrok za to je, da lahko zahvaljujoč tem gubicam bolje zaznamo teksturo materiala. Mi možemo da bolje osetimo teksturu podloge. Epidermis ali zgornji del kože je narejen v obliki valov, ki nam omogoča amplifikacijo ali ojačitev signalov. Talasasta forma naše kože omogočava, da zapravo... Ja se ne ukvarjam z elektroniko in inženirstvom, vendar pa, ko izdelujete kakšen zvočnik ali kakršnokoli električno napravo, ki sprejema slabe signale, najpogosteje naredite ojačevalec. Koja prima slabe signale, najčešće napravite amplifikator. Torej, najprej ojačite signal in ga potem pošiljate naprej, ali pa ga spremenite v nek drugi signal. Naša koža torej deluje kot ojačevalec, ki ojači signal in prvotni dotik se zahvaljujoč tej valoviti strukturi v naši koži lahko ojači. Zanimivo je, da so raziskovalci, ki pogosto posnemajo tehnologijo, ki obstaja v človeškem telesu, ustvarili umetno tipalo za dotik, ki ga vgrajujejo v robote ali druge naprave. So napravili veštačke senzore za dodir, koje ugrađuju u robote i u druge mašine i ti, dakle, veštački senzori mogu da... Ta umetna tipala ali senzori lahko ustvarijo praktično enake učinke kot naše čutilo za tip. Tehnologija, koju koriste, je ta, koja... Tehnologija, ki jo uporabljajo, je takšna, da s pritiskom sproži električni impuls, ravno tako kot v naših prstih. Na desni strani projekcije vidimo, kakšen je način, s katerimi tehnologi posnemajo tisto, kar je v naravi. Obstaja celotna panoga, ki se imenuje biomimikrija, kjer inženirji opazujejo različne naravne izume in izrabljajo njihove ideje s pomočjo različnih tehničnih sredstev. Obstaja zelo veliko primerov, morda bi lahko posvetil eno samo predavanje tej biomimikri, ker je zanimivo, da če jemljemo ideje ali patente iz narave in na njihovi osnovi ustvarjamo naprave, je očitno, da se ukvarjamo z inteligentnim dizajnom. Saj je dizajner tisti, ki ustvari napravo, dizajner ustvari senzor, dizajner ustvari robota. Očitno je, če dizajner posnema naravo, ima tudi narava svojega dizajnerja, oblikovalca. Ne moremo predpostaviti, da je narava z naključnimi procesi ustvarila dosti kompleksnejšo strukturo, ki jo na to inteligentni dizajneri posnemajo in ustvarijo neko enostavno napravo na tej osnovi. To je objava dela, kjer so preučili sestavo kože in dojeli, da je takšna, da lahko ojačuje signale pri dotiku. Čulo dodira ne bi moglo da funkcioniše, da nije povezano sa mozgom. Čutilo za tip ne bi moglo delovati brez povezave z možgani. Možgani so neke vrste središnjega procesorja, ki nazira čutilo tipa. Vendar pa koncentracija različnih senzorjev za tip ni enaka po vsej telesni površini. In neki kanadski raziskovalec, fiziolog Penfield,
je med preučevanjem možganov, tako da je postavljal elektrode na različne dele možgan in spraševal poskusne osebe, kaj občutijo, odkril del možganov, kjer pravzaprav občutimo dotik. V kome mi zapravo osjećamo dodir. I kasnije su istraživači također otkrili da Kasneje so raziskovalci odkrili, da imajo različna čutila svoja lastna področja v možganih. Tole področje tukaj se imenuje Pinefieldov senzorni človeček. Ker je pri raziskovanju občutkov pri ljudeh, tako da je z elektrodami dražil določene dele v možganih, odkril, da najbolj občutimo z našimi dlanimi, jezikom in ustnicami. Drugi deli telesa pa imajo dosti manj senzorjev. Zato je taj Penfieldov čovečuljak neka karikatura pravog človeka. Zato je tale Penfieldov človeček nekakšna karikatura pravega človeka, ker so največje površine naših možganov odgovorne za občutek dotika v dlaneh. Še zmeraj pa obstaja dejstvo, da imamo na naših možganih odtis celotnega človeka, in ne samo enkraten, marveč dvojen odtis. Ta človeka sta nameščena drug ob drugem. Eden je senzorni, čutilni, drugi pa motorični, gibalni. Kajti zaston je, če lahko ščutili, samo zaznavate, teh informacij oziroma signalov pa ne posredujete mišicam, da bi udejanjili neko aktivnost v tej zvezi. Naprimer, ko začutite, da ste se zbodli s trnom, boste samodejno reagirali z umikom roke. Najprej senzorni človeček začuti bolečino, nato pa motorični človeček pošlje signal v roko, naj umakne roko. Tako delujeta oba sistema skupaj in ne moreta drug brez drugega. Postavlja se vprašanje, kako sta nastala skozi evolucijo. Toliko o čutilu za tip, ki je najbolj preprosto med vsemi našimi čutili. Čutilo za okus je že bolj kompleksno, ker moramo zaznati različne okuse. Ljudje včasih zamešajo, kaj je okus in kaj aroma. Problem pa je v tem, da sočasno med zaužitjem hrane zaznamo tako okus kot aromo ali vonjave in dobimo hkrati oba signala, ki se dopolnjujeta, vendar gre dejansko za različni čutili. Gre za čutilo voha, s katerim zaznavamo vonjave, čutilo za okus pa omogoča samo 5 različnih zaznav. To je naš jezik. Grenkost okušamo na spodnji strani jezika, kislost globje ob straneh, slanost spredaj ob robu jezika, sladkost pa zaznavamo s konico jezika. Imamo torej 5 različnih senzorjev za različne okuse, ki so razporejeni po različnih delih jezika, vendar se deloma tudi prekrivajo, tako da lahko kombinirate različne okuse. Vsako od teh zaznav, sladko, slano, kislo ali grenko, občutimo s pomočjo različnih senzorjev v obliki okušalnih brbončic na jeziku. Tukaj vidite nekaj vrst teh senzorjev. Najbolj kompleksno od tem senzorjev, videli ga boste na naslednji projekciji, izgleda kot nekakšen krater, kot da je mesečeva površina. Čutila za okus delujejo v vodnem okolju. Gre torej za nekakšen kemični laboratorij za analizo kemikalij, ki prihajajo v naša usta. Da bi lahko uporabljali jezik in okušali, je nujno, da se ta materija raztopi v vodi, to pa je seveda slina. Slino izločajo 3 parne žleze slinavke. Slina raztopi materijo do molekul,
ki zdrsnejo po jeziku do notranjih robov, kjer imamo čutila prikrita z dlačicami, ki reagirajo na različne molekule in pošiljajo signal v živce. To so trije možganski živci, ki nadzirajo jezik, dva med njimi nadzirata različne okuse in pošiljata impulze v možgane, kjer se dalje obdelujejo. Nobeno med našimi čutili ne bi bilo v stanju delovati, ko bi ne bilo specifičnih možganskih centrov za analizo podatkov, da se zavemo zaznavanja sladkega, slanega, kislega in grenkega. Tako deluje čutilo za okus. Čutilo za voh poteka usporedno s čutilom za okus, vendar pa zaznavamo vonj ko kemikalije oziroma molekule v plinasti obliki ali kot izparevanje vstopajo v naš nos, ko vzdihujemo zrak. V nosni votlini imamo sistem čutil za različne vonje, ki je v bližini možganov. Bulbus olfactorius predstavlja izbočeni oddelek možganov na razdalji manjši od 1 cm od nosa. Tako da gre impuls neposredno v možgane, kjer se analizira. Postavlja se vprašanje, no tukaj nekdo voha vrtnica, prikazane so molekule lebdeče v zraku v plinastem stanju. Jezik analizira nekaj v tekočem stanju, nos pa v plinastem. Čutilo tipa pa je običajno nekaj, kar je v trdnem stanju. Vonj, ki ga zaznavamo, vstopa v možgane, kjer so specifični centri in tako nastane občutenje različnih vonjav. Dejansko ni še nihče pojasnil, kako lahko zaznavamo različne vonje. Okusa ne zaznamo z jezikom, ampak z možgani. Vonjave ne zaznavamo z nosom, ampak z možgani. Ne vidimo z očmi, ampak z možgani. Ne slišimo z ušesi, ampak z možgani. Tako da vse to povzročajo možgani, in impulze prevajajo v občutke, ki se jih zavedamo. In vse do sedaj še nihče ni pojasnil, kako lahko doživljamo vse te občutke, vida, okusa, vonja in dotika. Ker menim, da to sega onkraj meja prirodoznanstva. Tisto, kar vemo, je, kako senzor zazna signal, kako ga preobrazi v električni impuls in v katere možganske centre se impulzi pošiljajo. Za zaznavanje različnih vonjev je nujen obstoj celic, ki imajo specifične receptorje, v katere bodo vstopile molekule vonja, na primer kakšen parfum ali cvet ali v mestnem prometu in tako naprej, ne glede na vrsto vonja. Parfum ali miris cveta ali miris v gradskom saobraćaju i tako dalje, bez obzira koji je miris u pitanju. Molekuli koji su u vazduhu... Molekule vonja morajo vsaj delno prepoznati receptori na molekularni ravni kot ključ in ključavnica. Če ti receptori v senzoričnih celicah za voh v nosu pridejo v stik z določeno vrsto molekule, pošljajo signal v možgane. Raziskovalci so preučevali, koliko različnih vrst vokalnih celic premoremo v nosu, ker ste verjetno opazili, da lahko zaznamo najraznovrstnejše vonje. Pri kadilci ali pri ljudeh s kroničnim vnetjem nosne sluznice ti ne morejo zaznati veliko vonjev. Če pa je naša sluznica popolnoma zdrava, lahko človek zaznava veličastno število različnih vonjev. Obstajajo strokovnjaki, ki delajo v parfumerijah, kjer ustvarjajo nove parfume in svoje čutilo za voh natrenirajo do te mere,
da lahko zaznavajo vse finese in razlike vonjav. Drugo področje, kjer je čutilo za voh pomembno, je vinarstvo. Torej, ko se proizvaja vino, lahko enologi na podlagi vonja takoj opredelijo geografsko poreklo in starost vina in tako naprej. Če tudi je človeško čutilo za voh slabše razvito kot pri številnih živalih, kot je na primer pes, lahko zaznava ogromno število različnih vonjev, kar ste verjetno tudi sami opazili. Odkod torej imamo ta dar? Zakaj lahko zaznamo toliko vonjev? To ni nujno potrebno za naše preživetje. Če smo prehlajeni in se nam zamaši nos, ne bomo umrli zaradi tega. Lahko živimo tudi brez čutila za voh. Vid in sluh sta dosti pomembnejša od voha. Ampak odkod je ta dar? Kdo nam je podaril ta občutek, da lahko uživamo v vonjavah in kdo je dal vonjave cvetovom in podobno? In ta nekdo je seveda dizajner tega sveta, ne pa slepi in gluhi procesi naravnega izbora. Raziskovalci so odkrili, da v sluznici našega nosu obstajajo celice, kot bi imele lovke, kot majhne hobotnice. Te lovke lovijo molekule iz zraka, na njih pa se nahajajo specifični receptori, ki reagirajo z ozirom na vrsto molekule. Odkrili so, da človeški možgani premorejo okoli 400 različnih vrst receptorjev. V kombinacijah nam ti receptori dajajo občutek različnih vonjev. Zaznava vonjev nikoli ni odvisna le od ene vrste receptorjev. Marveč jih nekaj med temi 400 ustvari različne kombinacije, ki jih občutimo kot von. Dolgo časa so bili fiziologi mnenja, da človek lahko zazna okoli 10.000 vonjev. Nedavno, mislim, da leta 2014, pa je skupina raziskovalcev ponovila poizkus na velikem številu preiskovancev in prišli so do zaključka, da lahko človek zazna še dosti večje število vonjev. Kaj mislite, koliko različnih vonjev lahko zazna človek? Je kakšen predlog? Prej so torej bili mnenja, da jih lahko razločimo okoli 10.000. Najnovejše raziskave pa so pokazale, da lahko človek zazna 1 trilijon vonjev. Kome je to potrebno za obstanek? Kdo to potrebuje za preživetje? Očitno gre za darilo, ki smo ga dobili od stvarnika. Ne vem, če smo se mu kdaj za to zahvalili. Pogosto se mu zahvalimo za vid in sluh, pozamimo pa na von, veliki dar, ki smo ga dobili od stvarnika. Seveda uporabljamo čutilo za voh in okus za to, da bi lahko ugotovili, če je hrana v redu. To je samo eden od kazateljev, da stvarnik želi, da bi uživali v stvarih, ki so dobre. Obstaja ideja, izposojena iz grškega dualizma, da je vse materialno slabo, vse duhovno pa dobro. Vendar pa to ni svetopisemska ideja. Svetopisemski Bog je ustvaril človeka iz materije in duha. In mi smo torej dualna bitja v smislu materije in duha, ne pa iz zle materije in dobrega duha. Bog si želi, da bi uživali v stvarih, ki so zdrave. Dal nam je naprave, da lahko uživamo v lepoti narave, ki jo je ustvaril. V vonjih, zvokih, ptičjem žvrgolenju, simfonični glasbi, vseh čudovitih stvarih. Umetnost lahko zaznavamo z našimi čutili. Med drugim tudi kulinarično umetnost, vendar pa nažalost tisti, ki v njej uživajo, tudi pogosto pretiravajo in pridobijo več kilogramov, kot jih potrebujejo. Naslednje čutilo, o katerem bomo govorili, je sluh. Čutili za sluh in vid sta najkompleksnejši med našimi čutili, v smislu naprav, ki nastajajo v naših telesih, da bi lahko slišali in videli.
Pri tome čulo vida je najkompleksnije, ali da vidimo, dakle, čulo sluha. Najpre, da bismo čuli... Pri tem je najbolj kompleksno čutilo za vid, vendar si najprej oglejmo čutilo za sluh. Da bi lahko sploh slišali, imamo ušesno školjko iz hrustanca poraslega s kožo. Školjka usmerja svojo zavito obliko zvok kot neke vrste antene v ušesno votlino. To je zunanje uho. In na to se ta zvok prenese na membrano bobniča v srednjem ušesu. Ta membrana nato zaniha, ker je zvok mehansko valovanje in prenese zvok na tri najmanjše majhne kosti v našem telesu. Kladivce na kovalce stremence. Če se spomnite predavanja o glavi, nastanejo te kosti iz neuralnega grebena in prenesejo vibracijo notranje uho, kjer se nahaja polž. Zares je v obliki polža, kot majhna žival, kar pa seveda ni, ampak je tako dobro oblikovana ta koščena struktura v notranjem ušesu, zaradi katere lahko slišimo. Pojasnil bom tudi, zakaj je v obliki polža. Ta polž je povezan s tremi kanali, napolnjenimi s tekočino pod različnimi koti. Ta del notranjega ušesa je zadolžen za občutek ravnotežja, medtem ko je polž zadolžen za zvok. Celoten sistem je seveda povezan z živci, ki pošiljajo signale možganom za analizo. Pričeli bomo od zunanjega dela, torej ušesne školjke. Da bi se ušesna školjka in zunanji ušesni kanal med razvojem oblikovala, vidite, da gre za oblikovanje hrustanca kot umetnine, je nujen proces programiranja celične smrti. Našo ušesno školjko dobimo tako, da določene celice prejmejo signal, da se morajo žrtvovati med našim razvojem. Zato, da dobimo vso to arhitekturo našega ušesa, ki ni samo funkcionalna, ampak tudi lepa. Na ta način usmerja uho zvok v svojo notranjost. Tudi ušesni kanal nastane zaradi programiranja celične smrti, vendar se razvije iz tretjega sloja, endoderma, iz dela tistega, kar so včasih imenovali škržni lok. Ljudje nimamo škrk med našim embrionalnim razvojem, vendar je prvi škržni lok pravzaprav izvor ušesnega kanala. Zanimivo je vprašanje. No, ko sem še v osnovni šoli odšel na tekmovanje iz biologije, v okviru gibanja znanost mladim, je bila tam tudi sošolka iz druge šole, ki je imela seboj delo o Darwinovih bulicah. Tedaj sem bil še šolarček, darvinist, in sem si zapomnil te bulice, ker mi niso bile logične. O čemu se tu radi? Neki ljudi na obodu, dakle svog uha... Zakaj gre? Nekateri ljudje imajo ob zunanjem robu ušesa eno ali dve bulici, ki jo je opazil že Darwin. Ker je verjel v živalski izvor človeka, je menil, da gre za koničasto živalsko uho, ki se je med evolucijo zaobljilo. Vendar je ostala manjša brazgotina, ki naj bi dokazovala, da smo nekoč imeli koničasta ušesa. To so poimenovali Darwinova bulica. Ampak so nove raziskave pokazale, da jih ima samo okoli 10% ljudi. Lahko to tudi sami doma preverite. Če imate, ste po mnenju evolucionistov bolj podobni opicam kot drugi ljudje. Vendar tega nisem dejal jaz, ampak evolucija. Tisto, kar jaz pravim in so potrdili tudi drugi raziskovalci, je to, da Darwinove bulice nimajo nobene osnove v genetiki. Poskušali so najti genetsko determinanto oziroma gen, ki bi bil odgovoren za tole bulico. Dakle, pokušali so da nađu
genetičku determinantu koji gen bi kontrolisao prisustvo Darwinovih kvržica i prvo su smatrali da postoji neki... Sprve su menili da obstaja gen za bulico, vendar nisu dobili para za križanje, kot je za modre i narjave oči. Tako da je zadnja ugotovitev ta, da so Darwinove bulice nastale med razvojem popolnoma naključno. Človeško uho se stoji iz hrustanca in če kaj modelirate, vam včasih uspe boljše. Naprimer, če gospodinja peče torto, je včasih testo uspe boljše, drugič slabše. Problem pa je v tem, da je naše uho zaobljeno. In ko modelirate nekaj zaobljenega, lahko nastajajo vogalčki. To se na nekaterih ljudeh vidi. Vulkanci iz zvezdnih stez bi zagotovo dejali, bodite živi in zdravi, to pa ni dokaz, da smo nastali iz opic. To ni atavizem, ponovitev lastnosti prednikov na potomcih, kot govorijo evolucionisti, na primer telesna poraščenost ali repek pri nekaterih ljudeh in podobno, ker so se pokazali za napačne. Človek nima atavizmov, ki bi dokazovali njegov živalski izvor. Kljub lepo oblikovanju ušesni školjki ne bi mogli slišati brez sluhovoda, ki nastane iz prvega škržnega loka, ponovno s pomočjo programirane celične smrti. Če se ne bi te celice med embrionalnim razvojem žrtvovale, nikoli ne bi mogli slišati. V notranjem ušesu omenjeni kanali omogočajo občutek ravnotežja, o čemer bom spregovoril kasneje. Koščeni polž pa je bistven za slušnost zaznavo. Oglejte si projekcijo polža in opazili boste, da je deloma prosojen. Ampak bodite pozorni, kako je narejena tale struktura, da se navzgor spiralno oži. Zvok se pravzaprav širi od zunanjosti proti notranjosti v nekakšni rezonančni škatli, kjer lahko spirala v razpotegnjeni obliki ujame zvok različnih frekvenc v različnih območjih. Tako da lahko razločujemo frekvence zvoka, kot so nižji ali višji toni. Celoten polž je oblikovan kot akustična katedrala. In če pogledate njegov manjši presek, ki je votel, in pogledate, kaj se dogaja znotraj, tukaj je ves polž, ampak poglejte si samo majhen presek, povezan z živci, prikazanimi z rumeno barvo, ki pošiljajo impulze v možgane. Zvok je torej prišel skozi sluhovod, prešel skozi bobnič in preko treh koščic vstopil v polža, kjer odmeva mehanski zvok, ki se hkrati ojačuje. Tudi tukaj, kakor v koži, v obliki gubic, imamo v polžu ojačevalec zvoka. Najzanimivejši del je skupina celic, ki so izjemno lepo oblikovane in vsaka med njimi ima svojo nalogo, da bi lahko slišali zvok, to je tako imenovan Kortjev organ. Mislim, da je bil njegov odkritelj Mađar, ki prevaja valovanje v električne impulze. Da bi smo mogli da čujemo zvuk. Ovdje se to ne vidi jasno. To je takozvani Kortjev organ, jedan anatom Korti, mislim da je Mađar bio, je otkrio ovaj organ i to je zapravo organ kojim mi čujemo. Ovo je uvećano schematski prikaz kako izgleda Kortjev organ. Tukaj je schematsko prikazan Kortjev organ s posamičnimi celicami, kjer vsaka črna pika označuje jedro, vsaka celica pa ima svojo nalogo. Zato je tudi posebej poimenovana. Najpomembnejše so tiste celice, ki imajo neke vrste dlačic.
ki pa niso prave. In prihajajo v stik z tektorialno membrano. Znotraj tega polža ojačena vibracija vzdraži te dlačice, samo če gre za določeno frekvenco. Tako, da znotraj polža reagirajo določene celice na določene frekvence. In ko so vzdražene, prevajajo vibracije v električne impulze, ki potujejo v možgane. Poglejte, kako so razporejene in oblikovane te slušne celice. Z njimi praktično slišimo. To je torej presek Kortjevega organa. Če pa ga opazujemo od zgoraj, se Kortjev organ razprostira po vsej polživi notranji površini. Določene frekvence bodo ojačane samo v določenem delu polža. Obstajata dve vrsti celic z dlačicami. To je elektronska mikrografija. Poglejte, ene imajo dlačice v nekaj vrstah, ki razločujejo jakost zvoka. Tudi to lahko razločujemo, tiši in glasnejši zvok. Če je zvok tiši, potem bo tale membrana, ki se dotika celice, vzdražila samo zgornji sloj celic. Če pa je zvok glasnejši, pa bo vzdražila večje število dlačic. Signal će biti jači. I ako neko odvrne do daske zvuk, onda u potpunosti aktivira čitavu ćeliju. Če pritjeravamo s glasnostjo, k čemu so nagnjeni najstniki, ki imajo svojo sobo in lahko počnejo, kar hočejo, ter navijajo glasnost do skrajnosti. V mladosti na ta način oslabijo ali celo uničijo te strukture in izgubijo sluh. Z glasnostjo ni dobro pretiravati, saj imamo zelo prefinjeno napravo za sluh. Tukaj pa vidite še drugo vrsto celic, ki imajo dlačice razporejene na drugačen način. Tako da lahko prepoznavate različne frekvence zvoka. Če poslušate simfonični orkester, prepoznate različne dele celote s pomočjo ušesne školjke. Kdaj in kako bi lahko evolucijski procesi oblikovali takšno napravo? Imeti je treba strukture, ki oblikujejo polža, ki prenašajo zvok od zunaj v notranjost, celice, ki z nastavki lovijo zvok in bobnič, ki prenaša zvok. To je nekaj neverjetnega. Zame je celo bolj fascinantno čutilo za sluh kot za vid. Meni je fascinantnije čulo sluha nego čulo vida. Čulo vida, kamera, kao kamera, navikli smo, čulo sluha, kako funkcioniše. Ovo deluje kao elektronika. Čutilo za vid je kot kamera, na katero smo že navajeni. Čutilo za sluh pa je kot nekakšna elektronika. Morda imamo kakšne elektroinženjerje tukaj med občinstvom, to se zdi kot stvar elektronike. Tukaj vidimo posamezne celice, ki se vzdražijo z različnimi zvočnimi frekvencami. Nekatere se ne bodo, druge pa se bodo vzdražile in znotraj celic z dlačicami se signal prenaša s pomočjo črpalk kalija in kalcija preko nevronov v naše možgane. Tukaj gre za neverjetno število relejev, ki so potrebni, ampak tukaj gre le za prvi del, ko začutimo signal in ga prevedemo v živčni impuls, ki potuje možgane na nadaljno analizo. Tedaj se zavemo zvoka, zavete se pomena vsake besede, ki jo izgovori med predavanjem in ga lahko spremljate. Predstavljajte si, kako deluje ta naprava. Mehanski zvod pride do vas, da lahko na to prepoznate besede, dojamete njihov pomen, vse to obdeluje možgani, ne da bi se naprezali. Enostavno sedite in uživate in poslušate razlago. Tudi to je ogromno darilo, ki smo ga dobili od našega stvarnika. In samo v najkrajšim crtama, da kažemo čulo ravnoteže. Čulo ravnoteže je kombinovano čulo, i ova unutrašnja
Ne samo v nekaj kratkih orisih, povem o čutilu za ravnotežje. Gre za kombinirano čutilo, kjer predstavlja notranji uhov samo en del tega sistema. Se pri tem sodelujejo tudi naše mišice, naše oči, ki jih lahko prenesemo naokrog tako, da mislijo, da se premikamo, če tudi se ne, kar lahko povzroči slabost, ker tudi oči pošiljajo svoj del signala, ki se kombinirajo s signali iz notranjega ušesa. Tukaj se nahajajo tekočine v treh kanalčkih pod različnimi koti. Tako, da ko premaknemo glavo ali celotno telo, ali pa se vozimo v letalu, ki spreminja smer z ozirom na gravitacijo, se v tem čutilu hkrati z nami premikajo tudi majhni kristali kalcijevega karbonata, ki se imenujejo otoliti. Tukaj jih vidimo pod elektronskim mikroskopom in se torej premikajo hkrati z nami ter pošiljajo signale v možgane skozi te celice, ki tudi imajo dlačice. Vendar samo v tem primeru, ker se kristali mehansko premikajo in bi lahko poškodovali celice, zaščitene z neko vrsto gela, ki blaži pritisk teh kamenčkov. Celici na osnovi našega položaja in gravitacije pošiljajo signale v naše možgane. Tako, da tudi če zapremo oči, lahko zaznavamo položaj našega telesa. To čutilo ravnotežja je torej posebno čutilo, ki se nahaja v našem notranjem ušesu. Položaj našeg tela. Dakle, to je posebno čulo, čulo ravnoteže, koje se nalazi unutar našeg unutrašnjeg uha. Na koncu, pri najbolj kompleksnem čutilu, čutilu vida, če pogledamo v oči, vidimo šarenico ali iris, ki ima čudovito strukturo. Tukaj je z elektronskim mikroskopom prikazan ta del okoli zenice, za katero veste, da se lahko širi ali oži, pri čemer gre dobesedno za kamero, kjer se odprtina zaslonke ali blende širi ali oži, odvisno od količine svetlobe, ki prihaja v oko. Če potrebujejo več svetlobe, se zenica razširi, če pa manj, se zoži, kar je pod nadzorom avtonomnega živčnega sistema. To pomeni, da vam ni treba razmišljati o tem, ali boste zenico razširili ali ne, se deluje avtomatsko. Svetloba torej prihaja v naše oko. Naše oko poleg tega razpolaga številnimi zunanjimi strukturami, ki omogočajo pravilno delovanje očesa. Med drugim so to veke, ki se lahko zaprejo, če nekaj zaide v naše oko. Na to trepalnice, skozi katere lahko kukamo, če piha veter in nosi prah s seboj, tako da lahko še zmeraj gledamo, ne da bi nam nekaj rinilo v oči in še nekatere druge strukture. Preden bom povedal nekaj več o človeškem očesu, si bomo ogledali še nekaj primerov oči iz živalskega sveta. Povedal sem že, da evolucionisti poskušajo na podlagi uvrščanja v zaporedje oči živali, ki niso evolucijsko povezane, kar tudi sami vedo, vendar jih razvrščajo v neko smiselno zaporedje, od najbolj preprostih do najbolj zahtevnih. Vendar pa imajo številni nevretenčari oči, ki so kompleksnejše od naših. Tukaj vidite pajkove oči, gre za pajka skakača, ki ima 8 oči raznih velikosti na glavi. Imajo pa tudi možgane, ki obdelujejo podatke in lahko določijo oddaljenost od plena. Tako da pri skoku točno poznajo razdaljo, da ne bi skočili v prazno. Kačji pastir ima v evolucijski teoriji najbolj kompleksne oči. Če tudi sodijo med preprosta bitja, imajo najbolj kompleksno čutilo za vid in najbolj fascinanten način letenja, se lahko leti na mestu in celo nazaj kot helikopter. Jaz jih sploh nimam za preproste, če tudi v genetskem zapisu obstajajo od samih začetkov življenja na kopnem. Tukaj je seveda tudi obad, ki ima po moje najlepše oči v živalskem svetu. Jaz se ukvarjam z žuželkami.
Predstavljajte si, da ulovite obada, čeravno so lahko zelo neprijetni, ko pičijo in sesajo kri. Vendar je lepota njihovih oči čudovita. In ko jih ulovite in jih dodate k svoji zbirki, se struktura oči posuši in lise izginajo. Zato morate fotografirati njihove oči, dokler so še živi, preden se posušijo. Ne le, da s temi očmi lahko gledajo, ampak je vsaka posamezna pika eno oko. Te žuželke imajo torej kompleksne oči in vsako oko zase je majhna kamera, ki pošilja del slike v možgane, enako kot pri muhi. Vsaka pikica je torej eno oko in ne le, da z njimi gleda. Predstavljajte si tega dizajnerja, ki je tekočino v teh očeh tako uravnal, da povzročajo difrakcijo ali uklon svetlobe, ki prihaja v oči na tak način, da dela lise. To so strukturne, metalične lise na očeh, ki pa niso pigment, ampak gre za lomljenje svetlobe. Torej, ne le, da lahko gleda, ampak tudi lomijo svetlobo, tako da so oči najlepši del njihovega telesa, najpreprostejši obad. Takšno lepoto je Bog ustvaril v naravi, človek pa tega ne vidi. Če se vrnemo k človeškemu očesu, ki ima zunanje strukture, nad očesom imamo solzno žlezo. Solze izpirajo oko in se skozi solzna izvodila ta tekočina izliva v nos. In onda suze izpirajo oko in kroz suzne kanale ta tečnost ulazi v nos. Celoten sistem je napravljen tako, da gravitacija ali zemeljska težnost pomaga pri odtekanju solza. Nad očesom je kot nekakšen bojler, solzna žleza, ki proizvaja tekočino, ki teče čez oko in se izliva skozi solzna izvodila v nos. Človek je edino bitje, ki joka in hkrati edino, ki joka iz čustvenih vzrokov, česar evolucijska teorija ne more pojasniti. Opice ne jokajo, ker nimajo solz. Če se razburijo, pričnejo vreščati, vendar nimajo solz. Opice ne jokajo. Morda kakšne druge živali, vendar evolucijska teorija pravi, da izviramo iz opic. Druga zanimiva stvar je ta, da lahko oči obračamo. Oči imajo motorje, zunanje mišice povezane z očmi. Imamo dve očesi usmerjeni naprej, tako da lahko tudi mi ocenimo razdaljo. Če bi delovalo samo eno oko, če si pokrijete drugo, ne morete več oceniti razdalje. Vendar pa z nekoliko premaknjenima dvema očesoma prihajajo naše možgane različni signali, tako da vidimo tridimenzionalno sliko, kot če bi snemali film z dvema kamerama, potem pa si film ogledate na televiziji, če lahko vidite 3D sliko. Da bi lahko naše oko delovalo, potrebuje zunanjo zaščito. Struktura očesa je pravzaprav modifikacija kože, roženica, ki pa je povsem prosojna. Pod njo je odprtina zenice, blenda, ki jo lahko prilagajamo. Ko pa svetloba prodre skozi njo, pride do leče, kot da bi šlo za kompleksno kamero. Tudi leča je popolnoma prosojna, če je zdrava. Zanimivo je, da je leča, tudi pri drugih živalih, napol tekoča substanca, napol trdna, napol tekoča, narejena iz beljakovine kristalin, ker je kristalno čista in ker se nalaga s kristalnimi mrežami, tako da lahko svetloba prehaja skozi lečo. Leč v kamerah ne moremo menjavati, ko kupite kamero, je leča mrtva. Vendar pa je naša leča živa in ima mišice, ki lahko spreminjajo njeno geometrijo. Tako se lahko spreminja oblika leče, da bi lahko izostrili sliko, če kaj beremo od blizu ali opazujemo nekaj zelo oddaljenega. Dakle, presek oka zaista je kamera, je namračna komora, v koju svetlost ulazi. Oko je v preseku dejansko kamera. Temna komora, kamor vstopa svetloba skozi lečo tako, da se obrne naokrog. In tako pada slika na mrežnico, na glavo obrnjena.
Tukaj so celice v mrežnici, ki analizirajo sliko. Poznamo štiri različne vrste teh celic, ki sodijo med paličice in čepke, ki so organizirane na ta način, da svetloba najprej gre skozi celo vrsto celic v treh slojih. Paličice in čepki sliko analizirajo, jo spremenijo v električni impuls, tako da naša mrežnica že delno obdela sliko in tako napol obdelano informacijo pošlje skozi vidni živec možganov v nadaljno obdelavo. Slika, ki pride v naše oko, je obrnjena na glavo. Moje oko vidi občinstvo, ki sedi obrnjeno na glavo. Tako vas jaz vidim. Naši možgani pa so tako čudoviti, da sliko ponovno obrnejo in še preden se je zavedam, jo vidim obrnjeno, kot je treba. Naše oči torej vidijo sliko obrnjeno na glavo, ker se svetloba lomi v leči in tako pride na mrežnico. Na tej projekciji vidimo, kako se leča oblikuje, da se sloji poltekočega kristalina nalagajo v takšno obliko, ki omogoča izostritev vida. Paličice in čepki so celice zadolžene za naš vid in se nahajajo v mrežnici. Tukaj vidite njen presek. Teh celic je ogromno število in vsaka analizira en piksel ali piko slike. Vsaka pika pa je povezana z možgani, ki jim pošilja del signala. Ti dve vrsti celic reagirata na svetlobo nasploh. Vendar paličice ne razpoznavajo barve, temveč samo prisotnost ali odsotnost svetlobe. Na grafikonu je upodobljena valovna dolžina svetlobe vidnega spektra, ki sega od 350 do 700 nanometrov. To je milijardinka metra. Paličice pa so upodobljene s črno. Paličica nima maksimalne absorpcije niti v modrem, niti v zelenem, niti v rdečem delu spektra. Marveč prav tam, kjer je sončna svetloba najmočnejša. Sončna svetloba, ki prihaja na Zemljo, ima prav takšno krivuljo, kjer je največja količina svetlobe v področju okoli 500 nanometrov. To pomeni, da zvečer in zjutraj ob tej prvi svetlobi ne moremo razpoznati barve. Lahko pa zaznamo svetlobo, zahvaljujoč temu, da so naše paličice najbolj občutljive celice. Paličice torej zaznavajo svetlobo, ne pa barvo. Ko je svetloba močnejša, se aktivirajo tri vrste paličic, ki reagirajo na različne valovne dolžine, njihovi vrhunci pa so v modrem, zelenem in rdečem delu spektra. Televizori in računalniki so napravljeni po tako imenovanem RGB principu, rdeče, zeleno in modro. Za te tri barve, ki jih imamo v računalnikih in televizorjih, da bi lahko gledali barvno sliko, obstajajo tudi v naših očeh tri vrste celic za analizo barve. To je popoln dizajn, da lahko človek vidi v barvah, kajti večina sesalcev nima barvnega vida. Tisto, kar je zanimivo in kar se pogosto sprašujem, je to, da je svet ustvarjen za človeka, vendar je stvarnik tudi nekaterim drugim bitjem dal darove, ki niso zmeraj boljši od človeških. Torej, nekaterim bitjem je dal, na primer ptičem, sposobnost letenja, ki je mi nimamo. Drugim zopet čutila, ki presegajo sposobnosti človeških, kar pa ne pomeni, da naša čutila niso popolna. Ena vrsta raka kozice, bogomolke, ki pa nima zveze s pravo bogomolko, je najbolj pisana vrsta rakov na koralnem grebenu. Njegove oči pa so najbolj kompleksne, kar jih pozna znanost.
na svetu danes. Iz nekega vzroka je stvarnik podaril tej morski živali najbolj kompleksne oči, vsaj vsako oko, ki se lahko samostojno obrača kot pri kameleonu za opazovanje okolice, je razdeljeno na tri dele, tako da ima praktično 6 kompleksnih oči. Vsak del očesa reagira na različne valovne dolžine in ima receptorje, kot mi paličice, ki lahko zaznajo 3 dele spektra, 3 maksimume in lahko na to s prekrivanjem signalom mi zaznamo vse barve na milijone barv samo s temi 3 vrstami celic. Ali ova životinja, pogledajte, ovo je del spektra i boje koje prepoznaje čovjek. Zgoraj je del spektra in barv, ki jih zaznava človek. S 3 vrstami čepko, paličic, bi bilo tukaj okoli 500. Ta spektr torej pokrivajo celice. Spodaj pa vidimo, kolikšen del spektra pokrivajo oči te živali. Rak vidi tudi del infrardečega spektra, ultravioličnega. Poglejte, koliko je maksimumov. Če lahko mi zaznamo preko 1 milijon barv, mislim sicer, da so izračunali, da lahko tale živalca zaznava še veliko več barv. Lahko zazna tudi polarizirano svetlobo, ki je človek ne more. No, to popolnost, tukaj je Da Vinci ustvaril skico človekovih proporcev, mi smo popolni in vsa čutila so popolna, vendar pa obstajajo različne ravni popolnosti. Če vprašate mene, bi raje imel naše človeške oči kot oči tele živali. Če bi me Bog vprašal, ali si želim, da bi mi ustavili takšne oči, bi dejal, ne, hvala, zadovoljen sem s tem, kar imam. Još jedna životinja, koja me fascinira. Še ena žival, ki me fascinira, je globinska riba, ki živi na meji popolne teme in lahko zaznava le malo svetlobe, prodirajoče iz zgornje morske površine. To je makropina. Ta riba ima oči preoblikovane kot teleskope, ki so usmerjeni navzgor, ne na stran. A da bi oči videle prema gore, pošto su u lobanji... Ker so oči v lobanji in da bi lahko gledali navzgor, morajo gledati skozi lobanjo. Zato je ta prosojna. Zato izgleda glava kot helikopterska kabina. Lobanja je torej prosojna, možgani so premaknjeni nazaj, riba pa gleda skozi svojo lobanjo v smeri šipke svetlobe, ki prihaja od zgoraj. Kakšni so to dizajnerski čudeži in kakšen naravni izbor in kakšna mutacija bi morala potekati, da bi se nekaj takega oblikovala? To je samo nekaj primerov iz narave, ki je prepolna čudovitih primerov dizajna. Med vsemi čutili, ki smo jih omenili, sta sluh in vid najbolj kompleksna. V času Jezusa in apostolov in ko so napisali novo zavezo, in še prej stara, niso poznali teh čudežev narave, o katerih sem govoril, niso poznali struktur naših čutov, kako ho sliši in kako ho vidi, pa so kljub temu navdihnjeni pisatelji svetega pisma in kot tukaj psalmist David v 94. psalmu 8. in 9. vrstica, ki govori tako navdihneno, kot bi sam Bog govoril o prvi osebi. Pravi takole. Psalm 94, vrstica 8 in 9. Razumite, neumneži med ljudstvom. Sveto pismo le redko uporablja tako težke besede. Jaz sem uporabil 3 pike, da si lahko besedilo preberete doma. Gre za isti smisel, samo še močneje izražen, saj Sveto pismo pravi, da so ljudje prenori, ne samo nori, marveč prenori. Ali se lahko to uporabi za današnjo teorijo evolucije, tega ne vem. Vendar pa v nadaljevanju besedila piše, zakaj Bog meni, da smo prenori. Ta, ki je zasadil uho, da ne bi slišal. Mar mislimo, da Bog ne sliši tega, kar govorimo. Ne vem, če se Boga kjerkoli na svetu še bolj preklinja kot v Srbiji.
To je postal del našega izročila, kulturnega ali nažalost nekulturni del. Torej, ta stvarnik, ki nam je podaril ta kompleksna čutila, dizajner, zanj mislimo, da ne vidi in ne sliši. Te misli so bile namenjene ne le Judom, ampak tudi Srbom in vsem ljudem. Tukaj ni bistvena obsodba človeka, ker smo grešniki in nam je Bog dal možnost kesanja in za nas je umrl, ne da bi nas obsojal. Še pred našim rojstvom je iz ljubezni umrl za nas. Tisto, kar bi se naj naučili iz teh vrstic je, da Sveto pismo govori o izvoru očesa in ušesa. Ali gre za proizvode evolucije, ne Sveto pismo jasno odkriva, da je Bog ustvaril uho in da je Bog ustvaril oko. Zahvaljujem se vam na pozornosti.